Mladinska kultura pomeni v bistvu svobodo, nekaj svobodo izražanja, da lahko izražiš svoje misli. Da neko društvo nekaj organizira, da se mladi družijo. Da izražajo svoje mnenje, svoje spoznanje, svoje načela. Oziroma neko skupnost, kjer se pač mladi družijo. Kjer se pač pogovarjajo o raznih tematikah, kar se tiče mladoletnikov, mladih ljudi. V bistvu vse, karkoli je izražanje neke umetnosti in je povezano z mladimi. Ali pa tudi kako se ukvarjajo, oziroma bo to na področju igre, glasbe, kakšne druge umetnosti, kot naprimer kiparjenje, slikarjenje. Predvsem ustvarjanje mladih v nekem okolju, se pravi večina bi bilo to v našem primeru v nekem lokalnem okolju. Pomemben del mladine kot same posebej. Da nisi prepuščen sam sebi, pa da tudi nekaj pripomoreš v družbi, pa da so ljudje čim bolj povezani od otroštva pa naprej. Specifično glede na ta kanc pa je, da ne ustvarjamo samo mladi, ampak se zmeri povezujemo tako starejše generacije kot mlajše. Je nekaj, en poseben del življenja, s katerim ki veliko zaznamuje človeka potem v nadaljnjem življenju. Chamo-me Filipa. Sou portuguesa e vivo na belíssima cidade do Porto, conhecida mundialmente pelo seu vinho, pontes e arquitetura contemporânea e antiga. É também recheada de cultura e movimento, fazendo com que a minha vida fosse sempre rica em cultura. Estudei fotografia na faculdade. Para aliar o meu gosto pela música e a fotografia, comecei a fotografar concertos. Estar junto dos meus artistas favoritos ou não, estar à espera do inesperado, a adrenalina de conseguir uma boa fotografia, é a minha vida. A minha vida é boa em Portugal, mas, como aventureira que sou, decidi fazer uma breve pausa e ir para uma pequena cidade na Eslovénia. Um tesouro entre a Itália, Áustria, Hungria e Croácia. E acreditem, é mesmo um tesouro recheado de uma bela paisagem e ar puro. Sendo curiosa, comecei logo a estudar esloveno em casa. Ainda me lembro de trocar uns e-mails com a minha organização de acolhimento, o TSMAC, e de se rirem com as primeiras palavras que aprendi. Desde as básicas, às que supostamente nunca iria precisar de saber, como poplava, que significa inundação. Vim para uma vila chamada Cerkno. É muito pequena. Para terem uma ideia, só tem 1.600 habitantes. E o facto de ser pequena faz com que as pessoas se envolvam mais em atividades, fazendo com que Cerkno seja muito cultural. Assim, quis saber mais sobre os jovens que ajudam a que esta vila cresça culturalmente. Em 6 meses, tive a oportunidade de conviver com diversos jovens e, como que num interrogatório, descobri um pouco mais sobre as suas opções, necessidades e desejos. Quando cheguei, estávamos a organizar uma exposição de pintura de pintoras locais para o Festival CMAK. Eu comecei a questionar-me. Numa vila onde há apenas 2 supermercados, 9 bares e 5 cabeleireiros, onde é que elas compram o material? Pripomočke in ostale materiale, ki jih potrebujem za slikanje, ponavadi kupujem v Ljubljani. Materijala za ustvarjanje, ki ga potrebujem, ni lahko najti v Cerkno. Tudi v bližnji okolici ni takšne velike trgovine, ki bi obsegala vse izdelke, ki jih potrebujem. Najbližje mi je, da skočim v Ljubljano oziroma Kranj ter si zagotovim večje količine materiala, ki jih na to uporabim. Ne takoj, ampak sčasoma. Num dia normal de trabalho, começo a ouvir algo inesperado da rua. Uma orquestra a tocar ao pé do museu. Achei curioso e decidi ir ver o que se passava. Nem sabia que existia uma orquestra em Cerkno, quis descobrir mais sobre eles. Então fui a alguns ensaios e conheci o Blas. Pihalna orkestra Eta Cerkno je nastal v 70-ih letih na pobudo tovarne Eta ki je sponzorirala orkester in tudi ustanovila nekako glasbeno šolo. Vodjo orkestra, umetniški vodje in dirigent je Andrej Zupan, ki je tudi priznan klarinetist slovenski, in predsednica orkestra pa je Erika Schwieger. O frio ainda não gelava e num belo dia de sol fui até Zakriž. Queria comprar queijos e lembranças eslovenas para levar para casa do mercado Jedelsom. Após a missa, entrou em cena um grupo de acordeão. Todos jovens, o que me surpreendeu. Será que os jovens ainda seguem as tradições? Eden glavnih projektov KUD Zakriž je sigurno Jedelsom. To je stari običaj, na katerem so se ljudje Bogu zahvalili za pridelano žito. Se pravi, predvsem v prvih vrstah verskega pomena. Ponavadi se je odvija v drugo nedeljo v oktobru, začel se je s sveto mašo, po sveti maši pa so ljudje prodajali pridelke. Quem me conhece sabe que não gosto muito de punk e estava um pouco desesperada, pois na altura do meu aniversário estava a decorrer um festival de punk. Mas como nem tudo pode ser mau, tive a oportunidade de ver o concerto do grupo coral Combinate, que cantam as músicas das revoluções, incluindo a nossa grande La Vila Morena. Tu je festival temelji predvsem na punku, roku, delujemo že 15 let. Ta festival se je pa začel tam leta 1999. Začelo se je pa predvsem, mislim, je bilo tako, da je bila rojstnodnevna zabava, kadar smo nastopali trije bendi. Vaški bendi pa še eni prijatelji iz Čadrha, da štrudili so vaška subkultura pa notjet. Ta rojstnodnevna zabava se je pa prelevila, pa smo delali, tu moramo pa najaviti, in on z tega je ratal festival, rad bi bil normalen. Kako je prišlo do tega imena, smo skozi pravili, da si sam vsak predstavlja. Izjavil je pa naš prijatelj Tadej, ki je prišel pa on z tega, sti normalno, né? Uma noite estava num concerto no TSMAC e conheci rapaz que tinha acabado de chegar de Portugal. Esteve lá com a sua namorada. No meio da conversa, ele disse-me que ela tinha publicado 2 livros e tem apenas 21 anos. Quis mesmo saber do que se tratavam os seus livros. No, mami in oči sta se odpravljala na neko pogostitev, midva s Tinatom pa so ostala doma. Tistega večera je bila huda nevihta in cesta je bila zelo spolzka, zato sta zdrsnila s ceste v reko, sem povedala. Še vedno mi je bilo slabo, ko sem pomislila na to, a vseeno sem se počutila nekoliko bolje. Klemen je zamižal in tiho rekel: grozno, res mi je žal. Torej, pisati sem začela, ko sem bila stara 12 let. Takrat se je nekako v bistvu meni v mojih mislih nakopičilo toliko stvari, da sem jih mogla zliti na papir. Že ko sem bila majhna, sem večkrat pisala in ustvarjala, ampak take manjše knjigice, tako da v bistvu že od vedno me nekako spremlja tale pisanje. Domišljija je v bistvu nekako zelo velik del mene in ga nekako moram izlit ven iz sebe. Lepo pozdravljeni. Pankrti pravijo 1, 2, 3, kdo je še na liniji? Mi smo na liniji, nič se ne more spremeniti. Mi smo na liniji, nič ni treba spremeniti. In evo, na današnji liniji frekvenc, ki ste si jih nastavili trenutno ali pa vam po... Após ser entrevistada para o programa de rádio Alterica pela Tiaša, que é membro do TSMAC, falei pouco com ela sobre as atividades que o Centro Jovem onde eu trabalho realiza. Torej CMAK, če gremo po kraticah, pomeni Cerkljanski mladinski alternativni klub. Ta deluje od leta 1997. Ukvarjamo se nekako z organiziranjem različnih dogodkov, bodi si koncertov, bodi si neformalnih izobraževanj, delavnic. Imamo pač tudi festivale, dva tako odmevna festivala sta Cmakajne in pa Karajževc. Je pa Cerkljanski mladinski alternativni klub postala neka zgodba tukaj v Cerknem, kjer smo se pač združili ljudje, ki nekako mislimo podobno oziroma delamo podobne stvari in pač uživamo v temu, da lahko nekako ponudimo Cerknu neko življenje. Uma das primeiras pessoas que conheci foi o Jano. Logo se apressou a contar-me a sua aventura em Portugal no verão passado e que o seu irmão fez Erasmus numa cidade chamada Caldas da Rainha e, coincidência das coincidências, eu estudei lá durante um semestre. KUD Cerkno je združenje kulturnih in umetniških ustvarjalcev v Cerknem. Ne gre se toliko sam za mladino, ampak se gre širš za mladino in odrasle prebivalce v Cerknem, če lahko temu tako rečemo. Namen kulturnega društva je bil skozi produkcija gledaliških iger, produkcija filmov, na kar smo se razširili še v bistvu na nek način podporo glasbenim skupinam, vmes tudi DJ-jem, bralnim skupinam, festivalom, filmskim festivalom na splošno in poletnim festivalom gledaliških iger. Tako da pokrivamo kar se da širok spekter vseh kulturnih in umetniških dejavnosti v tem lokalnem okolju in širš. Numa das noites de festa no TSMAC, comecei a falar com o Anže. Ele disse-me que andava a produzir música e que era DJ. Sempre quis saber o que faz afinal DJ e descobri algumas coisinhas. Produciram zelo različne stile, produciral sem že klasiko, elektronsko muziko, večinoma vseh stilov. Ukvarjam se z nevokalno in vokalno glasbo, tako da delam pa večinoma na računalniku, recimo zelo malo, kar je posnetih samplov. Para Ljubljana, à boleia, conheci a Marietka. Claro que me questionou, o que faz uma portuguesa em Cerkno? Falei-lhe do meu documentário e que andava à procura de jovens cheios de cultura, ao que ela me diz, eu toco guitarra clássica. Ja, v bistvu začela sem že v vrtecu, pač sem izrazila željo, da bi se upisala v glasbeno šolo in takrat je bilo pač obvezno 2 leti igrati blokflavto. Tako da sem najprej začela z igranjem blokflavte, potem se je bilo pa treba odločiti za inštrument in jaz sem vedno hotela igrati klavir, ampak je bilo že vse zasedeno, ko ponovadi klavirci vsi želijo igrati. Tako da mi je pa profesorica predlagala, kaj pa če poskusila s kitaro, sem rekla, no pa dajmo, no. Comecei a descobrir que a Eslovénia tem imensas similaridades com Portugal. Vão desde a produção de vinho, gastronomia e o carnaval. lá o faria tão parecido com os Caretos de Trás-os-Montes. Laufarija je zelo stara tradicija, se izvira iz bohanskih časov, 13. 14. stoletje. Žal od tega ni pisnih zapiskov, to samo ustno izročila, tako da je to pač stara tradicija. Po prvi svetovni vojni je bila laufarija prepovedana, se ni smelo šemiti, tako da drugo svetovno vojno so Cerkno bombardirali, se je izgubilo vse, cela laufarija, vse naličja, vse, in so leta 1956 laufarijo na pobudo domačinov obnovili. Tako da od leta 1956 pa do zdaj nemoteno vsako leto poteka ta tradicija. Pač glavni namen tega je preganjanje zime. Como podem ver, descobri imensas pessoas ativas na vila. As atividades que realizam são só importantes para eles ou também para a sociedade? O que significa para estes jovens serem ativos? Za mene ustvarjanje KUD Cerkno pomeni nek prenos znanja na mlade, da bi ta generacija X, kateri smo tudi mi del, ali Y, Ž generacija, karkoli, da bi kako to znanje, ki smo mi že pridobili in še pridobujemo, dal naprej, predvsem je to v bistvu. Pisanje mi pomeni v bistvu nekako izražanje sebe bolj kot igro, da izrazi svoje misli, svoje občutke in tudi vse zgodbe, ki se mi porajajo v glavi. Še to mi je veliko pomenilo, da se pač nekako ta povezava med ljudi združi še potem v neko nadaljevanje aktivnega, preživljenega prostega časa. Kot Zarja Zakriž še vedno povezuje vas skupaj. Če ne bi bilo kot Zarja Zakriž, menim, da pol ljudi med sabo sploh ne več govorilo. Orkester pa je na Cerkljanskem pomemben predvsem zaradi kulturnega razvoja in tudi igra na vseh večjih kulturnih prireditvah in proslavah, kot so gasilske parade in kulturni prazniki in občinski prazniki. Cada vez mais vivemos até mais tarde com os nossos pais. Será que é mais fácil ou difícil hoje em dia ser jovem? Če je današnje dni težje za mlade. Kar se tiče poklica, verjetno res, pač smo v času krize in zaposlitev je zelo težko dobiti, tako da večina mladih jim morajo družine pomagati, da speljajo se skozi, ne bo to študij ali pa kakršne koli druge zadeve. Mislim, da v teh časih je zelo težko biti mlad umetnik, ker je zelo težko priti na trg. Sploh Slovenija je zelo majhen trg in tista imena, ki so uveljavljena v Sloveniji, oni veliko lažje izdajo knjige kot pa neznana imena. Tako da za mlade ustvarjalce je precej težko danes. Dan danes je za mlade zelo težje, saj smo tako rekoč v gospodarski krizi, denarja je manj za ta področja, za likovne stvari nasploh. Tako je, če imaš poznanstva in veze, lahko prilezeš marsikam in ti je omogočeno marsikaj. Tako je tudi na tem področju, samo dan danes je za mlade nasploh težje. Dan danes je za mlade ljudi težje sodejstvovati kakorkoli in se izkazati, ker je že preveč vsega. Vsi poklici so podcenjeni, nastavljeni in tudi kriza je pripomogla k temu, da je težje, kako bi rekel, uspeti na svojem področju ali na kateremkoli področju se odločiš, da boš deloval. Moje mnenje je, da je za današnja mladina težji samo na tem področju, da sami niso tukaj angažirani, da bi šli v neko ustvarjanje in pa pridobivanje mahari sredstv od drugih, ki jih je na pretek. Pač tudi vzame neki cajt, pa ni tako. Pa tudi sama mladina v tem trenutku je v nekom nekmu takmu čudnemu obdobju, se mi zdi, ali pa prihaja neka nova kultura, kaj mi zdaj trenutno nismo vajeni. Absolutno je pa, mladina ima možnost zadelati vse, sam prav se mora obrniti in pa začeti na temu delati. Absolutno nudma in pa tudi pomoče pri temu, kot sam to ali pa v bilo kjer drugi organizaciji, to na Cerkljanskem. Tako da prihajajo bolj scajti zihar, mladina se pa tudi vzihljena, tako da mislim, da je voli. Mislim, da je po eni strani lažje, predvsem, mislim, za mladino je predvsem lažje narediti nekaj iz sebe, predvsem zaradi tega, ker recimo te tehnologija, ki jo imamo danes, je ponuja več načinov izraženja, pa tudi lažje načine izraženja, kakor so je bil recimo 20 let nazaj. Je pa res, da z finančne plati je pa to tudi težje. Težko rečem, ali je težje, lažje, ker sama nisem izkusila pač tega, ne vem, kako je bilo pred 30 leti. Za moje pojme težje je biti mlad v smislu tega, ker se nam ponuja ful velika množica stvari, ki pač vplivajo na nas in mogoče je ta preboj med tistim, kar si ti osebno želiš, verjetno težak, pač ravno zaradi tega, ker imaš pač tok izbire. Verjetno je težko pač tudi težje danes dobiti neko službo, predvsem v smeri, ki si jo ti želiš. Ampak konec koncev se mi pa še zmeri zdi, da lepo živimo, ne glede na to, recimo, če pogledam tukaj v Cerknem, ja, je problematično, ker nimamo neke zaposlitve, ampak kot vidimo tukaj, še zmeri smo združeni, še zmeri delujemo sami med sabo zelo v redu in v tem nam pač daje moč, da je pač dobro biti mlad in da je pač lepo biti mlad in delati tisto, kar si sam želiš. Največji problem je, prav v tem vidim, ne vem, nekako potrošništvo, te množični mediji, ki nam skušajo nekako vtupiti v glavo neke stvari, ampak zdi se mi zelo dobro, da funkcioniram v takem okolju, kakor je Cerkno, ker se mi zdi, da smo nekako malo odmaknjeni od tega in lahko razmišljamo svojo trezno glavo. Moje mnenje je, da so mladi v zdajšnjem času definitivno na slabšem, kot so bili ali pa smo bili 50 let nazaj. Že če gledamo stališča iskanja neke zaposlitve, dela, kakršnikoli oblik, pač vsi delajo le za reference, se tako lepo sliši. Ampak mislim, da je cilj ali pa rešitev vsega tega, da mladi izkoristijo to in da se povežejo, stopijo skupaj in politično ali pa nepolitično pritisnejo na odgovorne institucije, kamorkoli, da se nekaj premakne, kaj tak je. Za tebe ne bo vedno pa skrbel, pa skrbiš za sebe lahko le sam, najlažje pa skrbiš za sebe ali pa za druge, če si v nekih močnih skupinah. Drugače pač rešitve za mladina ni, bodo vsi pač, ali pa bomo vsi sam stok ali pa jamrali, pa da ima pred PC-jem gledali poročila, pa ne vem, ki premakli ne bomo pa nič. Kar se pa tiče kulture med mladimi, je na isti problem kot z delom. Mislim, da se vsi kako preveč osredotočajo na to, da bo en drug dobil rešitve za njih, v bistvu leži pa rešitev v nas samih, se pravi, da delamo tisto, kar nas res veseli. Kot sem že prej povedal, če ne delaš tisto, kar te veseli, kot prvo ti ne boš srečen. Na zoni se bo videlo, da ne delaš tega z vsem veseljem in te na tak način tudi bedno ne bo pa prav. Glede na kulturne dogodke in mladinsko kulturo je danes, mislim, da zelo lažje, saj se veliko več dogaja, kot se je včasih. Včasih smo se pač sami igrali, pa tako, zdaj se nekaj dohaja, kaj tega ni bilo včasih. Službe pa mislim, da je sploh v naši dolini zelo problem. Se vsi ljudje hodijo le ven iz te kotline, iščejo službe, drugje, Ljubljana, okolica. Tukaj je zelo težko, da vidi kakšno službo, da si zadovoljen in da je to za več časa. A crise toca a todos, e numa vila tão pequena, será que há orçamento para todas as associações? Onde arranjam dinheiro para sustentarem as suas atividades? Orkester dobiva finančno pomoč strani občine, največji sponsor orkestra pa je tovarna elektrotermičnih aparatov Eta Cerkno. Tudi to je glavni sponsor, so pa še drugi manjši sponzori, kot so kakšni privatniki, pa lokalna televizija in radio in tako dalje. Absolutno, to je občina nam nudi pomoč, predvsem pri organizaciji samega festivala, rad bi bil normalen, pa tudi kot sam objekt, to je nam občina preskačila na pomoč pri kakšnem obnavljanju, drugače pa ja, občina nam nudi pomoč pri temu. KUD Cerkno se financira s proračuna občine Cerkno in sicer prek razpisov za kulturne dejavnosti. Glede na to, da je v društvu dokaj velika količina aktivnih posameznikov, skupin in projektov, festivalov, nekako pridemo skozi s temi finančnimi sredstvi, se pa tako kot večina vsa resna društva v Cerknem javljamo na razpise kulturnega ministrstva in drugih razpisov, ki so pač namenjeni kulturnim ali pa umetnostnim dejavnostim. Je pa morebiti razlika v tem, da imamo pač avtorske predstave in tako naprej, s katerimi tudi ne da z njim služba, ampak da bi imel vsaj neke osnovne stroške povrnjene nazaj, tako da je del prihodkov tudi s tem ustvarjamo. Pač trudimo se na vseh stranih, kot lahko, da bi ima. Je pa tako, da vse, kar da bi ima finančnih sredstev, se pač vrnejo v, rečemo temu, javno dobro. Zaradi tega, ker nimamo na predstavah nimamo vstopnin ali kakršnihkoli prispevkov obveznih in je pač sama logika društva, da karkoli ti dobiš iz javnih financ v samo društvo se mora preteči nazaj v javnost. Zdaj, glede občine Cerkno, podpiranje društev, ki sem za nas, Lafarija Cerkno, je to zelo slabo. Saj, če samo omenim problematiko ustavnih prostorov, od leta, bom rekel, tam 85 do danes, to se pravi 20 let, 30 let, smo se selili 10-krat najmanj. Tako da, kar se tiče stalnih prostorov, je to res slabo. Tudi denarne pomoči, ne to, da smo zelo stari s to tradicijo, da smo na UNESCO seznamu, je zelo slabo, no, bilo lahko boljše. Kar se pa tiče na splošno drugih društev, po moje, da se sodeluje veliko boljše, no, kot z nami. Uma coisa que só começou agora a ser boom em Portugal são os edifícios culturais. Muitos deles eram abandonados e foram restaurados e tornados num centro cultural. Achei muito interessante que em Cerkno, por volta de 1999, eles terem tido um edifício assim, onde algumas associações estavam no mesmo edifício. Chamavam-lhe o ex-dormitório. Bivši dejaški dom je bila ena druga točka v Cerknem, kjer se je mogoče tudi vzpostavila en tak približno duh ustvarjalnosti, kot je bil v bivši kinodvorani. Se je zgodilo to, da so dali oni, teli občinari, neko idejo, da se to pa možno bilo zbrata, kot mladina. Tam so našla bivališča številna društva pa združbe, ki so hotele pač kakorkoli delovati ali na družbenem, ali na kulturnem področju. No in smo prišli v te prostore takrat. In pol še posebno, ko se izpodi ta jedilnica, ko je bila prej od tisto bil prej dijaški doma, se je tudi dala za špile, se je lahko tam imela koncerte, mislim, da smo nekaj preskrbljeni eno časova, ne. Na vrh so bili placi, super smo imeli predstavitev knjig, kaj smo še imeli, vsaj kar takrat, ko smo jaz zraven, ne. Tudi razstave smo imeli, pa projekcije, pa filme, pa žure. Tam so bili taborniki, laufarska družina, CMAK, na vrhu so bili ateljeji, pa galerijski prostor, neformalne skupine, bendi so vadili, v glavnem cela stavba je živela. Kot sem rekla, dejansko je bilo spet eno tako stičišče, ker so se ljudje, tudi če niso delovali znotraj istih skupin, so se srečevali in je zaradi tega prihajalo tudi do marsikakšnih sodelovanj, povezovanj in prišlo je pa do približno istega zaključka, da ob izpraznitvi stavbe se je sicer poskrbelo za nekatera društva, ampak v večini so šla delovati v slabše pogoje, kot so bili tam. Ista stvar, zdaj ista štorija, ki si zdaj vprašanje dal, se dogaja zdaj s Plehmusko, ne? Plehmuska ima zdaj v bistvu že leto smo 40-letnico, ne? In imamo nad bazenom vaja, ne? In zdaj pa bazen, ne vem, hotel, kako so se to zmenilo v glavnem, rekli so, da je treba najeti dvorano, ne? In zdaj hodba napihala, ne? Pač ima keša, ne? Zato kaj je tudi od firme pač hodba. Sam firma nas sodeluje veča, ne? Zato kaj so drugi časi, sponzorstva to je taka, ne? In zdaj ta vložk, ki bi mi mogli najeti prostore, je velika, ne? In zdaj, ocena nam je tudi taka, ne, če je neko društvo pred tem dejstvom, da je ali nekaj najame, ali se baji, da je pozobilo placa, ne, v bistvu se vsi mi, ne vemo, na koga se obrnita, ne. Tako da moja strategija zdaj bi bila, da v resnici razmislim o tem, kaj že imamo in to uporabimo, hkrati pa zbiramo sredstva za nove podvige in nove ideje in da to infrastrukturo, ki jo imamo, izkoristimo maksimalno. Da spet ni bilo nekega usmerjenega reševanja družbenih teh prostorskih težav. Quis saber se estes jovens gostariam de voltar atrás no tempo e ter edifício cultural onde todas as associações pudessem ter o seu espaço. To sploh ni slaba ideja. Samo, ko ustvarjam v lastni sobi in pri meni izgleda to tako, da v bistvu sploh ni moja soba kakor soba, pač imam tam posteljo in potem vse ostalo v sobi je praktično atelje. Kulturno-umetniško društvo Cerkno že od samega začetka delovanja deluje brez lastnih prostorov. Moram reči, da je s te strani se moram kako zahvaliti osnovno šol Cerkno, ki nam je dost let nudila prostore za delovanje in nam jih občasno še nud, če tele rabimo. V naši občini se mi zdi, da bi bilo kar fajn in potrebno, če bi se zgradilo en malo večji, ne nujno mladinski kulturni center, ampak tudi ena dvorana za večnamenski prostori, da bi bili. Je pa vsekakor problem v Cerknem prostor, ki onemogoča naprimer gledaliških predstav nimaš kam postavljati, plesnih predstav nimaš kam postavljati. Veliko področji kreativnih je, ki jih v Cerkna ne moš pripeljati, v glavnem zaradi neprimernih prostorov. Cerkna je v bistvu zdaj že tuk, rekel bi, da je 3/4 dohodkov glasbenih, Cerknem. Zdaj tu je deloma problem, ni dvorane. Ti ponudiš plac, pa da je tu možno, absolutno bojo prišle to nove ideje. Je pa ta problematika prostora povezana s tem, da če nimaš enega prostora, kodr se dobivaš, tudi nisi več tako ustvarjalen, zato ka se nadabivaš. Bi bolj potrebno, da bi bil vsaj en prostor, v katerem bi lahko ustvarjalci razstavljali svoje izdelke in mogoče kakšno srečanje več, ni važno kje, pač samo da bi bilo, da bi bila srečanja, kjer bi se mladi istomisleči družili in si podajali mnenja. In super se bi mi zdelo, da bi se enkrat združili in dali naše moči skupaj, ker vem, da smo vsako društvo posebej zelo močni, sicer z zelo drugačnimi principi delovanja in razmišljanja, ampak smo močni in smo kreativni in vemo, da se da nekaj narediti na tem področju. In stavba, neka skupna stavba bi verjetno to lažje nas združila, lažje izpeljala. Zdaj, ne vem, kaj pomeni za CMAK, bi to pomenilo, ja, neko manjše vlaganje v pač nepotrebne stvari, pač kot so obnavljanje in to, ampak ne vem, kaj to pomeni potem. Lahko prinese neko slabo plat, lahko pa to prinese neko dobro plat. Če pomislim zdaj, da bi nam to stavbo, ki jo imamo tukaj, vzeli, jaz sem 100% prepričana, da bi verjetno vsi točili velike solze, pač prav zaradi tega, ker vidim, koliko res tiste pristne, iskrene energije smo uložili v to stavbo. Sama ideja o skupnih prostorih za vsa cerkljanska društva je super, zato, ka bi v bistvu lahko pa dena striha spet združili vsa društva in bi na ta način imeli nek pregled vsi med soba, na kakšnih projektih delujemo. Mislim, da bi v Cerknem potrebovali en večji mladinsko-kulturni prostor, tako zbirališče, kjer bi pač lahko vse izvajali, ne vem, razne koncerte, delavnice, predavanja, ne vem, kakšne druge stvari. Vendar hkrati mislim, da potrebujemo tudi koncertno dvorano, to nam tudi manjka, ampak predvsem za mlade eno tako zbirališče, ker vse je zbirališče tudi v CMAK-u, ampak smo zelo omejeni, tam se mi zdi, da je zelo bolj majhen prostor, tako da bi potrebovali vsekakor večji mladinski center. Mladinski center kot združevalec, kot stavba, v kateri bi se združevala društva na področju mladinske kulture, po mojem mnenju, vsekakor zasluži svoje mesto na Cerkljanskem. Problem, ki se morebiti pojavlja pri temu, je, da bodo verjetno te društva mogla neka minimalna najemnina za prostore plačevati. Večina društv manjših v Cerknem pa se mi zdi, da nima nekega budžeta, da bi si to lahko prvošila. Predvsem pa to zaradi tega, ka bi to okrnilo nehen proračun za same prireditve in dejansko zaradi tega, ka bi bil ta proračun okrnen, bi bilo manj produkcije, dohodkov, posredno za tega imeli prostore. Zdaj, to nek balans mogo biti. Drugi problem, ki ga vidim, je, da se pač te prostore si že začelo urejati, med tem, ko da društvo ni nobeden pristop poprašal, ki društvo dejansko rabimo. In tu je največ problem zato, ka recimo društvo klekljaric verjetno ne rabi koncertne dvorane, med tem, ka plehmuska rabi neka dvorana ali nekde odje, ampak sa tom, kako, vsaj jaz vam tako občutku, se naredili mimo nas. V končni fazi je bil tudi eden od poglavitnih ciljev ustanovitve CMAK-a prav pridobitev takega prostora, nekega skupnega ustvarjalnega centra za mladino. Tako da vsekakor pri tem vprašanju rečem ja. Mi je pa zanimivo, da po 17 letih od obstoja CMAK-a nimam občutka, da bi bili na lokalni ravni kaj bližji temu, če pogledamo kot lokalno skupnost, njeno vizijo ali pa načrte. Zdi se mi, da pač očitno Cerkljani tega ne uspemo dopovedati našim oblastem, da rabimo tak prostor. Upam, da bo v naslednji finančni perspektivi, ki na ravni Evrope zelo poudarja pomen mladine, tudi v Cerknem dovolj politične volje, da se končno trajno razreši prostorsko problematiko za mladinske dejavnosti in da se pride do neke stavbe, kot smo rekli, za razno delovanje različnih društv pa skupin, ker CMAK trenutno ne razpolaga z primernimi prostori, da bi lahko v celoti opravljal svoje poslanstvo. Bojim se, da če bi ga imeli, da se ne bi mogli ravno dogovoriti, kdo bi ga imel, kdo bi bil glavni. To se je videlo tudi pri bivši dvorani. Kdo bo zdaj lastnik, kdo bo imel pravico odločati in tako. Tle vidim to težavo, namreč tudi primeri, vse slovenski primeri, kjer naj bi se mladina zbrala, so samo na videz tako lepi kot v resnici. Tako da tle se malo bojim, da bi prišel do tega, da bi v resnici se še bolj sprli, kar se že dosti ne. Zdaj sam, koliko ti hočeš to celoto videti, koliko ti je pomembno to, da se povezuješ z drugimi. A bo sploh dojemu place, a bo CMAK-jemu place, a bo Plehmuska sploh lahko hodila, ne, se to je bilo že večkrat vprašanja, ne. Ali bo KUD-jemu place, ali bo, ne vem, mislim, da je zelo nocama, no. Ena taka stvar, sem tudi tale doma, ne, zdaj lahko oni nabijajo vse društvo dala, ne, pa smo kao vsi tiho, a ne, sem, ne vem, mislim, da je tu že problem, že full let, kaj tak, v Cerknem se mi zdi tak nerešljivno. Mislim, mogli bi naredili prav namenska stvar, ne, sem tu pač, ne, so časi taki, da tu ni politične volje in te stvari, če je bila politična volja, je bilo to narejeno, ne, na ta način. Passados 6 meses, fiquei muito impressionada com a força de vontade destes jovens. Mas será que com a renovação de dois dormitórios coisas irão mudar? Será que desta vez as associações irão aproveitar verdadeiramente o espaço fornecido? Não seria bom a Câmara Municipal perguntar o que cada precisa? Deixo a pergunta no ar.